Že od jutra je v soboto ob dogajanju na mestnih ulicah in trgih potekala tudi dobrodelna obarjada. Tokrat na novi lokaciji, in sicer na Novem trgu. Zbrane tekmovalne skupine so se pomerile v kuhanju obare, številni obiskovalci pa so jo tudi pokušali. Lions Club Ptuj je tradicionalno karnevalsko kulinarično prireditev organiziral že 18-tič. Gre za družabno in dobrodelno akcijo, v kateri se skupine lokalnih gospodarstvenikov, politikov in ostalih ptujčanov med seboj pomerijo v kuhanju najboljše obare. Izkupiček pa gre v dobrodelne namene. Ja, moram povedati, da je 18. obarjado doživela novo prelomnico. Zato lahko rečem, da bojo padali rekordi, kajte po moji oceni trenutni veze naše trenutno ni prešteta, ampak bomo se vsekakor nabrali okrog 20 000 evrov, kar je ogromna številka, za kar se zahvaljujem vsem obiskovalcem in vsem ekipam, donatorjem. Seveda moramo tudi povedati, kaj te obiskovalce danes vidimo, da mrgoli tukaj. In če smo se včasih hvalili ali pa rekli, da je bilo na naši obarjadi 5000 obiskovalcev, zagotovo lahko danes rečemo, da je teh obiskovalcev čez 7000 in to je enormna številka. In seveda, ob taki množici ljudi se tudi ekipe potrudijo in obare, ki so se danes kuhali, so bile izjemne, ampak le ena je najboljša. In zmagala je ekipa, nova ekipa, ki je letos novič, prvi z nami, Reseda in MCK Markovci. Po novičnem štetju zbranih sredstev so Lionsi razglasili absoluten rekord, saj se je na 18. obarjadi zbralo kar 30 000 evrov. Sredstva bodo letos namenili družini Kralj iz Velike Nedelje, ki je v požaru izgubila dom, otrokom iz socialno šibkih družin ter razdelilnici hrane na Ptuju.